Glasovi svetov. Čeprav nobena od komunističnih ali socialističnih držav z izjemo Albanije ni dejansko prepovedala religij, se različne verske skupnosti, ki so se v preteklem stoletju znašle pod tovrstnimi režimi, milo rečeno niso mogle obetati najbolj naklonjene obravnave. In enako je bilo, kot dobro vemo, tudi v naši nekdanji državi, socialistični Jugoslaviji. Četudi se nobena od treh religij, ki so prevladovale na prostoru SFRJ, ni najbolje skladala z novo državno ideologijo, pa je bila prav poseben trn v peti jugoslovanskim oblastem katoliška cerkev zaradi svoje podrejenosti Vatikanu, ki je še leta po vojni močno nasprotoval Jugoslaviji v mednarodnem prostoru. In vendar je tako odnos med državo in tukajšnjo katoliško cerkvijo, kot tudi med Beogradom in Vatikanom, skozi celotno zgodovino socialistične Jugoslavije doživljal kar radikalne premike in to že mnogo pred splošno demokratizacijo, ki je državo zajela v letih pred njenim razpadom. Kakšen je bil torej skozi čas položaj katoliške cerkve v socialistični Sloveniji, kako se je razlikoval od hrvaškega ter kako se je spreminjal v kontekstu širšega geopolitičnega in jugoslovanskega notranjepolitičnega razvoja? O tovrstnih vprašanjih bomo v tokratnih glasovih svetov govorili s teologom in zgodovinarjem dr. Dejanom Packom, ki je knjigo na to temo z naslovom Od konflikta k kompromisu nedavno izdal pri Inštitutu za novejšo zgodovino. Dr. Pacek, lepo pozdravljeni. Hvala za povabilo. Torej, morda bi začela kar s koncem vojne. Ne? Vemo, znotraj partizanov se je pravzaprav borilo tudi ogromno katoličanov, ne nazadnje je bilo na Slovenskem takrat prebivalstvo pretežno katoliško. Ne? Po drugi strani je seveda velik del cerkvene hierarhije, čeprav tudi ne vsi sodeloval z okupatorjem. Ne? Če se ne motim, so znotraj partizanov celo duhovniki na osvobojenem ozemlju nemoteno upravljali verske obrede, imeli veruk in tako naprej. Ne? Kaj se pa pravzaprav zgodi po vojni? Kakšen odnos nova oblast vzpostavi do katoliške cerkve, torej v luči vseh teh faktorjev? Vaša predstavitev je pravilna. Med ustavno vojno so bili slovenski katoličani zastopani tako v revolucionarnem kot proti revolucionarnem taboru. Seveda nas sedaj zanima predvsem prvi. Res, v revolucionarnem taboru so bili katoličani množično zastopani. Vendar je ta tabor pod oznako narodnosvobodilnega boja vodila komunistična partija Slovenije. Zato katoličani niso bili pripuščeni k odgovornim mestom, ne na vojaški, ne na politični ravni znotraj narodnosvobodilnega boja oziroma osvobodilne fronte slovenskega naroda kot tega političnega izraza tega boja. Pa vendar, medvojni razvoj ni dajal celoti slutiti, kaj se bo zgodilo po vojni. Čeprav bi tistim, ki so bili razgledani po dogajanju po svetu, predvsem po v Sovjetski zvezi, ker je božična partija prevzela oblast leta 1917, lahko bilo jasno, da se religiji in vernikom, potem ko bodo komunisti trdno v sedlu, ne bo pisalo dobro. To se je tudi zgodilo v jugoslovanskem primeru. S koncem ustavne vojne se je katoliška cerkev v Jugoslaviji znašla v stanju večletne brezpravnosti. To je bilo v nasprotju s deklarativnimi obljubami iz medvojnega časa, da bo nova povojna oblast, ki je šla iz tega narodnosvobodilnega oziroma revolucionarnega gibanja, spoštovala versko svobodo in druge pravice vernikov. Torej, da v tej svoji razsežnosti kot verniki v novi družbeni stvarnosti ne bodo škodovani. No, obljube so bile senete, če tudi ne takoj. Se ravno to, ne, ker recimo, če se prav spomnim, se v letih neposredno po vojni recimo Božič še vedno javno praznuje, je državni praznik. Kako gre pravzaprav ta razvoj? Kdaj se zaplete? Tako je. Na radiju ste nedavno tega že imeli oddajo o Božiču v socializmu. Sedaj priporočam poslušalcem, da si jo preposlušajo. Božič, velika noč, lizunanje praznovanje praznikov, pa veruk v šolah, ti zunanji izrazi
vernosti v družbi, so ostali nespremenjeni v prvih povojnih letih. Torej, za običajne vernike se stvari niso tako spremenile. Drugače je bilo s cerkveno hierarhijo, oziroma z duhovniki, redovniki in škofi, ki so bili nosilci cerkvenega vidika, oziroma organizacijskega vidika cerkve. Namreč, že med vojno, po vojni pa sploh, je bila cerkvi v Sloveniji, vse mislimo, več čas govorimo o cerkvi, mislim na katoliško cerkev, je bila pripeta etiketa narodnega izdajalstva. To narodno izdajalstvo, ki naj bi se odvilo med vojno, ko je del cerkvene slovenske hierarhije sodeloval z okupatorjem iz razlogov, ki so diskutabilni, ta očitek je bil nekaj vrste figov list za vse preganjanje, ki je bila cerkev deležna po vojni. Pa tudi hudo psihološko breme, kot se je kazalo skozi celotno povojno obdobje za vodstvo cerkve. Stvari so se začele na ravni odnosov med cerkvijo in državnim oblastmi v Sloveniji, pa tudi širši Jugoslaviji, zaostrovati v začetku 50-ih let. Dno pa so ti odnosi dosegli 1952. Seveda se je ta razvoj dogodkov nakazoval že prej. Takoj po vojni, že leta 45, je bil sprejet zakon o agrarni reformi in kolonizaciji, ki je cerkev vzel večino zemljišč in ji dopustil zemljiški minimum višine 10 hektarov. Spet so jo obravnaval kot ostale veleposestnike. To izjemo, da je bil tam zemljiški maksimum ni dopuščen. Ne? Potem začeli so se sodni procesi, mirno jih lahko označimo za montirane, se bi njihov izid vnaprej predvidljiv. Ti so bili opirjeni pri vrsti proti v domovini odsotnemu škofu Rožmanu, nosilcu tako imenovane kolaboracije in simbolu očitanega narodnega zdajalstva cerkve med ustavno vojno. Vendar je ta sodni pogrom zajel veliko število uradnih predstavnikov cerkve, duhovščine, kako tudi redovnikov in celo redovnic. Kaže se, da bi končni namen teh ukrepov oblasti, tako pod ustavni vojni, spodkopati temelje družbene moči in vpliva cerkve. Kajti si spet oči ne smemo zgubiti dejstva, da je bila ta oblast, ki se je spostavila po vojni, totalitarna, da je izhajala neposredno iz bolševistične tradicije in je v prvih povojnih letih zavestno posnemala zglede iz Sovjetske zveze, države, ki se je razglasila za prvo ateistično državo na svetu in je bila zelo aktiven in neusmiljen boj proti vsem oblikam religioznega organizacije ali pa izraza. Ampak oblast se še nekaj let po vojni, tako je sklepati, ni čutila dovolj močno, da bi udarila po verskih skupnostih ali pa v Sloveniji, po cerkvi, ki je bila najbolj številčna, najbolj organizirana in zato najbolj upoštevanja vredna za režim, da bi torej po cerkvi in drugih verskih skupnostih udarila zgorjačo. Preganjanje se je stopnjevalo, po drugi strani pa so bili že tudi v samem začetku te države sprejete nekatere odločitve, ki pa so kasneje razvoj dogodkov usmerile torej v smer, ki pa je privedel do pozitivnega razvoja, do neke vrste koeksistence med državo in cerkvijo, do neke oblike sodelovanja in mirnega sožitja. V kakšnih odločitvah? V mislih imam prvo jugoslovansko ustavo iz leta 1946. Ta je recimo vsebovala določilo o verski svobodi. Seveda se je s časom pokazalo, da je vrednota, ki jo lahko zelo različno interpretiramo, v širše ali ožje. Pokostava je vsebovala to določilo o svobodi veroizpovedi, pa tudi svobodi vesti. Potem vsebovala je določilo o tem, da so verske skupnosti svobodne v svojih verskih poslih in obredih, kar se je izkazalo tudi kot določen pozitiven dejavnik.
dopuščala je materialna pomoč državi cerkvi. Je pa ta prva ustava, kakor tudi vse njene naslednice, uzakonila ločitev cerkve od države in še posebej bilo spostavljeno šolstvo, ne, kot ta poligon največjih ideoloških bojev, pa tudi je nekako prepovedala izrabljanje vere za politične namene. Torej, kakor je po eni strani zagotavljala versko svobodo, tako je po drugi strani ta ista ustava oblastem dajala vzvode, predvsem z določilom o prepovedi zlorabe vere v politične namene, torej dala je vzvode za omejevanje ali pogojevanje te verske svobode. Pa tudi sama verska svoboda, torej, kot sem že nakazal prej, ni bila brezpogojna. Oče, tu še beseda o tem, kaj se nasplošno razume kot verska svoboda. Torej, verska svoboda se šteje za temeljno človekovo pravico in ker tako globoko posega v človeko intimnost, je celo razglašena za lakmusov papir stanje človekih pravic v neki državi. Ima pa po prevladujočem mišljenju štiri razsežnosti. To je, da se uresničuje zasebno ali javno, ter po drugi strani individualno ali pa kolektivno. Jugoslovanska ustava je torej govorila o verski svobodi, vendar je naslednica te prve ustave iz leta 1963 iz 10 let starejšega zakona o pravnem položaju verske skupnosti prevzela določilo, da je vera človekova zasebna zadeva. Zato to določilo je potem služilo režimu za legitimizacijo politike, zamejevanja vere, verskega življenja, cerkvenega delovanja na zasebno, privatno sfero in v ozko zastavljene koordinate. Ampak zdaj, ne, govorite torej o odnosu med katoliško cerkvijo in državo, ne, znotraj socialistične Jugoslavije. Vseeno se je pa ta, kot sva že omenila, vedno odvijal tudi v nekem širšem kontekstu. Ne. Seveda katoliška cerkev ima to specifiko neke podrejenosti oziroma navezave na Vatikan, ne, ki pa je na nek način tudi nek geopolitičen akter, ali kako bi temu rekli. Ne. In Jugoslavija se, torej ta odnos med cerkvijo in državo se je odvijal tudi v senci odnosov med Beogradom in Vatikanom. Ne. Na kakšen način pa pravzaprav ti potekajo? Dobro, takoj po vojni rekli ste, Jugoslavija nekako izvede komunistično revolucijo, ampak vseeno že leta 1948 je tu Informbiro, spor s Stalinom, ne, ki bi na videz recimo lahko mogoče odprl vrata na zahod, tako kot ga je ponekod tudi je, ne. Kako se torej v tem obdobju odvijajo odnosi z Vatikanom? Vse, kar ste ravno kar povedali, da že cerkev, katoliška cerkev, teda, ima svojo vesoljno, univerzalno ali svetovno razsežnost in krajevno, lokalno dimenzijo. Cerkev v Sloveniji, ki takrat sicer ni bila organizirana kot samostojna škofovska konferenca, pač pa so bile slovenske škofije in apostolske administrature, nekako vključene v Jugoslovansko škofovsko konferenco, ki je obstajala že pred drugo svetovno vojno. Torej, cerkev v Sloveniji ali ta cerkveno pravno ureditev v tem slovenskem prostoru je predstavljala krajevno cerkev, ki je del vesoljne cerkve. Zato ni delovala neodvisno ta krajevna cerkev, oziroma predstavniki, najvišji predstavniki, škofje, neodvisno in mimo ali celo nasprotju s svetnim sedežem. Seveda, posebej škofje so tako kot vsi verniki poklicani k zvestobu aktualnemu Petrovmu nasledniku, to je papežu. In papež, ki je po vojni sedel na Petrovi stolici, to je Pi 12, je imel izrazito odklonilen odnos do komunističnih režimov, do komunističnih idej. Zdi se, da je osebno doživljalo trpljenje krajevnih cerkva pod komunističnimi režimi v vzhodni Evropi, kamor lahko do Informbiroja leta 1948 mirno preštevamo tudi Jugoslavijo. Jugoslavija je leta 1946, torej v prvem povojnem letu, sprožila odmeven montirani sodni proces proti zagrebškemu nadškofu dr. Alojziju Stepincu. Motivi za ta sodni proces so drugačni, kot se je glasila obtožnica,
proti nadškofu, ki ga je bremenila po predvidljivem ključu narodnega izdajalstva in protidržavne in protinarodne politike med ustavno vojno. Pač očite kolaboracije so skušali povezati tudi z nadškofom Stepincem. Čeprav danes zgodovinska dejstva, ki so dobro dokumentirana, kažejo, da je do vseh dejavnikov deloval neodvisno in se ni dal preči v en ali drug politični voz med ustavno vojno. Na tako seveda ti pomisliki v javnosti niso mogli priti v odspredje. In ta sodni proces se je končal predvedljivo z Stepinčevo obsodbo, najprej zaporno kazen, ki pa je potem bila spremenjena konfinacijo v rodnem kraju v Krašiči, prav blizu slovensko-hrvaške meje. Zakaj sem se pomodil pri tej zgodbi? Pri Stepincu se zaplete in odnosi med Jugoslavijo in svetnim sedežem doživijo tisto dno, ki sem ga že enkrat prej omenil. Namreč papež Pij XII je želel nekako izkazati čast in priznanje škofu, ki je tako stanovitno se zaprostavljal svojim tožnikom. Zato se ga je odločil pozigniti v kardinalsko čast. Ta novica je bila objavljena 29. novembra 1952, prav na jugoslovanski državni praznik. Zato je režim, domači režim, ki je Stepinca pozdignil v simbolno figuro vsega slabega, kar bi lahko prepisali katoliški cerkvi, v medvojnem in povojnem obdobju, je to odločitev svetega sedeža, oziroma papeža osebno, režim doživljal kot osebno žalitev. Ampak in služila mu je potem kot priročni izgovor, da prekine diplomatske odnose z svetnim sedežem. Namreč Jugoslavija se kot mednarodno priznana naslednica predvojne države, kraljevine Jugoslavije, je nadaljevala s temi diplomatskimi odnosi, čeprav na nižji ravni, neposredno po vojni, na ravni odpravnika poslov nunciature, ne na v rangu najvišjega diplomatskega predstavnika. Zakaj se je režim odločil za to vse radikalno potezo? Namreč sveti sedež je videl kot poglavitno oviro pri urejanju odnosov med državo in krajevno, domačo cerkev po lastnih željah. Tu se je pa zapletlo pri vprašanju režimskih duhovniških društev. Ta so bila ustanovljena širom Jugoslavije, torej v Sloveniji, na Hrvaškem, v Bosni, pa tudi v drugih primerih verskih skupnosti, da bi v njih se zbirali duhovniki, ki so bili zagovorniki sodelovanja z novo oblastjo in ki so se nekako zavezali k lojalnemu odnosu do te oblasti. To ni bila jugoslovanska posebnost, taka duhovniška društva so vzniknila po vsej vzhodni Evropi in so tu predstavljala neka vrsta kukaviče jajce, ki bi lahko močno ovirala škofe pri izvajanju njihove voditeljske službe. Se bi razhlala cerkev od znotraj. Kot duhovniki, taki duhovniki, člani duhovniških društev, so bili razpeti med lojalnostjo cerkvi, oziroma svojim cerkvenim predstavnikom, in lojalnostjo državi. Ta razpetost je bila precejšna, saj sta ti dve entiteti se v tistih letih govorili s vsak svojim glasom. No, jugoslovanski škofje so prav s pomočjo, oziroma z močjo avtoritete svetega sedeža, prepovedali duhovnikom učlanjevanje v ta stanovska društva pod režimskim varstvom in pokroviteljstvom. In sveti sedež je s tem, ko je tako še naprej močno navezoval škofe nase, režimu onemogočal, da bi zaobšel sveti sedež in neposredno so škofi, ne, torej naravni krajevna cerkev, državna oblast, urednil odnose za to vplivno in nepokorjeno ustanovo. Ampak čeprav razumem, je pa hkrati to potekalo, Dejan Pacek, tudi v širšem kontekstu, v smislu, da je recimo Vatikan vodil mednarodno kampanjo, kjer so govorili, da je ta spor s Stalinom samo nek navidezen spor, ki je v resnici dogovorjen in tako naprej. Torej je šlo tudi za ta nek širši geopolitični spor. Tako je. Tudi takšni očitki so bili v obtoku. Zdaj, Inforum biro je mogoče prelomnica za jugoslovanski notranji politični razvoj v daljši časovni perspektivi. Vendar, kot je vse dobro znano, je dejansko privedel
ne do takošnje liberalizacije gospodarske politike, temveč do zaostritev represije, do potenciranja nasilja, takrat res neomejene oblasti, ki ni imela nobenih varovalk in ni bila z ničemer protivtežena. Zato je ta represija po informbroju dosegla zelo velike razsežnosti. Služila pa je predvsem dokazovanju pravovernosti domačega režima, da bi obranil, prepričljivo obranil očitkov o nekem odklonu od teda veljavne ideološke linije, ki pa se je oblikovala v moskovskem centru. In zato je cerkev morala še čakati na boljše čase. Inform biro ni imel vloge, vse neposredne v urejenju odnosov. Soti pa v tisti čas poteza oblasti, da potem, ko prekine odnose, diplomatske odnose s Svetim sedežem, ko odpravnih poslov nunciature spakira kavčke in zapusti državo, te so škofje praktično prepuščeni sami sebi, da z posebnim zakonom, zakonom o pravnem položaju verskih skupnosti, uredi odnose z verskimi skupnostmi oziroma zastavi njihov pravni položaj. In kakor je bilo to izraz precejšnje ali pa polne samovolje režima v odnosu do verskih skupnosti, je vendar ta zakon, ki ga je Zvezna skupščina v Beogradu sprejela 1953. leta, postavil neke pravne norme, razčlenil deklarativno ustavno določila zadevajoč verske skupnosti in uveljavil prakso, ki potem se obdržala do konca skupne države. V zvezi s tem velja še nekaj povedati. Kako je cerkev po eni strani doživljala v tem prvem povojnem obdobju, prvih 15 let po vojni eno veliko brezpravnost, praktično neomejeno samovoljo oblasti, vendar ni bila brez odutov. Cerkev Jugoslaviji je tedaj le uživala nekaj ključnih prednosti v odnosu do državne oblasti v primerjavi s cerkvenimi občestvi za železno zaveso. In te prednosti so bile dobro znane Agostino Casaroliju, vatikanskem diplomatu, ki v sredi 60-ih let izpogajal prvi sporazum o normalizaciji odnosov med državo in cerkvijo. Naj jih predstavim. Prva velika prednost je bila, da je Sveti sedež vse od leta 45 naprej mogel imenovati škofe brez neposrednega vpletanja državnih oblasti. Namreč Jugoslavija, za razliko od sovjetskih satelitskih držav, držav vzhodnega bloka, v svojo zakonodajo ni prevzela določila o obveznem pristanku države v primeru škofovskih imenovanj, ki je od vseh ukrepov proti cerkvi ne bi ohromil delovanje cerkve. Ohromil pa na ta način, da so bili ali imenovani škofje po volji oblasti, ali pa recimo na Češko-Slovaškem, škofje niso bili imenovani in je grozil organizacijski pa tudi idejni razkroj cerkve, saj kjer je škof, tam je cerkev in kjer ni škofa, tam ni cerkve, če prefraziram eno staro kriljatico. Kot drugo so jugoslovanski škofje mogli nastavljati duhovnike v župnije ali druge cerkvene službe, ne da bi bili primorani iskati predhodno soglasje državnih organov. Tu je Slovenija predstavljala nečastno izjemo, ker je kar nekaj povojnih let bil uveljavljen prav ta režim, da tudi duhovniki niso mogli zasesti župni brez pristanka državnih organov. Ampak tudi te proste roke škofov pri nastavljanju duhovnikov so prispevali k temu, da je cerkev lahko upravljala vse tisto osnovno versko poslanstvo, torej pastoralno poslanstvo. In kot tretje, rimsko-katoliška društva niso imela toličnega vpliva na cerkveno hierarhijo kot v primeru drugih držav. Na Hrvaškem se je v republiško duhovniško društvo sploh vključil zelo majhen delež duhovnikov. V Sloveniji je veliko večji. V nekem trenutku prek polovica duhovnikov je bila učlanjenih v to društvo. Vedno so bili zamenjeni na Mariborsko škofijo, pa še vsi niso bili prav zares za srcem in dušo za razglašena načela tega društva. Zato je cerkev Jugoslaviji mogla ohranjati tudi v teh res neugodnih razmerah v odnosu do režima vlogo čvrste, enotne in v odnosu do državnih oblasti vseh bistvenih vidikih neodvisne ustanove. In na tem je
lahko naprej gradila. Doktor Pacek, omenili ste, ne, da se torej v 60-ih letih odnosi, pa tudi na ravni torej Beograda in Vatikana, precej utoplijo. Ne. Kako pa pravzaprav pride do tega? Torej, rekli ste leto 1952 popolna prekinitev diplomatskih odnosov, ne, potem torej, se naslednje desetletje nekako odvijajo stvari znotraj Jugoslavije, ne, med cerkvijo in oblastmi. Zakaj pravzaprav v 60-ih letih potem pride do utoplitve, zakaj ima po eni strani Jugoslavija sploh to željo in zakaj po drugi strani, kaj se spremeni v Vatikanu? Zelo dobro vprašanje. Ta vidik odnosov prav tako tematizira moja knjiga, celo predstavljala nekaj vrste naslovno temo, ki je izražena tudi v sam naslovu knjige Od konflikta k kompromisu. Ampak vrnimo se v leto 1952, kjer je sista nična točka odnosov med državo in cerkvijo, ki predstavlja dno, od kateri lahko gre do stvari samo še na boljše. In so tudi šle, čeprav spet ne takoj. Tu je bila res preizkušnja vodstva cerkve, oziroma potrpežljivost vodstva cerkve in tudi vernikov je bila na veliki preizkušnji. Ampak malo so se pokazala znamenja od juge v odnosih med državo in cerkvijo. Leto 1952 je še globoka zmrzal. Pride do prekinitve diplomatskih odnosov med Jugoslavijo in Svetim sedežem po enostranski volji prve, to decembra tega leta. Še predtem, v istem letu, je sedež šolskega leta izključen verouk iz državnih šol, preneha biti šolski predmet, tako je tudi simbolno vera izvržena iz javnega prostora. Še ena simbolna gesta, zelo pomembna in značilna za tisti čas, se zgodi to leto, teološka fakulteta, ki je leta 1949 bila izločena iz Univerze v Ljubljani, vendar je ohranila status državno priznane fakultete, to pomeni, ne samo, da je bila financirana s te države, vendar so tudi njene listine o zaključenih izpitih oziroma diplomah in akademskih nazivih imele javnopravno veljavnost. Ta fakulteta, ki je bila izvržena iz univerze, katero je pomagala ustanoviti leta 1919, leta 1952 pa je ta ugledna ustanova, začetnica visokošolskega študija na slovenskem, v slovenskem prostoru, tudi ob status državne fakultete. Njen položaj se še poslabša, deluje zgolj kot interna cerkvena ustanova, njeni slušatelji si z dokazili izobrazbi, pridobljene te fakulteti v doma ne morejo prav nič pomagati, saj niso priznani. Zanimivo, ohranjajo pa veljavnost ta priznanja v mednarodnem prostoru. Tako da leto 1952 predstavlja tisto nično točko odnosov, tudi najnižjo točko odnosov. Že naslednjo leto je bil sprejet omenjeni zakon o pravnem položaju verskih skupnosti, ki je v veliki meri samo formaliziral prakso državnih organov do cerkve, oziroma tisto obstoječe stanje, dal je torej neko pravno pokritje, vendar je imel vse to prednost, da je cerkev, oziroma verske skupnosti, so sploh prvič priznani kot pravni subjekt. Pri tem so škofje dejansko bili v odnosu do predstavnikov režima navadni civilisti, državljani, ne pa nosilci funkcij, ki bi država priznavala. To je že tu je nakazan pozitiven razvoj odnosov, na katere treba še čakati vse do začetka 60-ih let. V vmesnem obdobju cerkev na to, cerkev, seveda mislim, cerkvena hierarhija, odreagira tako, da se potegne vase. Škofje ne komunicirajo z državnimi oblastmi, državne oblasti pa tudi škofe ne jemljajo kot za enakovredne sogovornike, ampak skušati omogočiti na različne načine. Za en primer škofa Vovka, ki bi prav leta tudi leta 52 zažgan. Niti komunikacije, režim pa rovari proti cerkvi, jo skušal znotraj razbiti, razdeliti, razklati preko režimskih dohodniških društev in drugih represivnih ukrepov. Prvo lastovica po mladi se na nebo prikaže leta 1960. Povezana je z smrtjo nadškofa Stepinca. Ta umre v hišnem priporu in takrat se zgodi nekaj, kar nakazuje pripravljenost države, da
bolj sporazumno, bolj v soglasju obe strani uredi odnose med državo in cerkvijo. Namreč hrvaške oblasti dovolijo, da je nadškof Stepinac pokopan v zagrebški stolnici. Tako je leta 1060 je tis premik in ta gesta, ki je posečno označena za prosteni papeža Pija 12. Kot pilatovska gesta usmiljenja, Pilat je dovolil dostojen pokop Jezusa, ohrabi cerkvene predstavnike, da tipajo v smeri dogovarjanja nekaj na novih osnovah odnosa med državo in cerkvijo. Naletijo na nek pozitiven odmev. Jugoslavija se do leta 60 že precej spremeni. Odmakne se od tistega modela, ki ga se sodovala tako v neposredno prvem povojnem podobju, ko je delovala kot ena od sovjetskih republik in se potem, vemo, poda na pot iskanja razvoja, ki bi ustrezal pač razmeram, ki tu vladajo. Jugoslavija je takrat še vedno represivna država. Desna roka jugoslovanskega predsednika Tita je Aleksander Ranković, ki vodi zvezno udbo. Ta tajna policija še naprej izvaja praktično neomejeno represijo nad svojimi državljani, ampak država se odpravlja zven. Išče zaveznike na zahodu, potem ko se je odcepila od vzhodnega bloka in prav to iskanje zaveznikov na zahodu je pogojeno, tu ima manj. Mislim, gibanje navrščenih šlo je za afriške, azijske države, redko nobena ni imela demokratične tradicije, saj so bile po večini kolonije. Od tam niso prihajala pričakovanja, da Jugoslavija postane, tako bi rekli, normalna država. Da se znebi sledi stalinistične politike. Ti pogojniki prihajajo strani vodilnih zahodnih držav. Ne? Ko Jugoslavija navezuje stike z Britanijo in ali pa še bolj pomembno z Združenimi državami Amerike in tam išče kredite in aranžmaje, ki bi pomagali k njenemu razvoju. Tam sreča tudi pričakovanja, da uredi odnose z verskimi skupnostmi neki novi, bolj pravični osnovi. Gre tudi za mednarodni ugled Jugoslavije. Saj na zahodu pač je verska svoboda, že tedaj neke vrste lakmusov papir, vseh svoboščin in pravic v neki državi. Zatem mu podajo ustrezno pozornost. Pa še kot zadnje, tudi sam režim vidi, da politika represije ne daje pravega učinka, da cerkev ni propadla, da vera ni izpuhtela. Tu se dogaja potem še en zanimiv premik v notranjopolitičnem oziru. Cerkev je vse manj videna kot nekaj protisistemskega, začne prevladovati pogled, ki cerkev oziroma verske skupnosti vidi kot nekaj zunaj sistema. Ne? Povedano s preprostičnimi besedami, če jih nismo morali uničiti, pa jih pustimo na miru in bodo moče izginili v svoji nepomembnosti. In tako temu je veliko pripomoglo tudi delovanje slovenskih sociologov z dr. Zdenkom Rotarjem na čelu, ki vzpostavijo najprej na tem akademskem svetu, potem pa tudi v praktični politiki neke nova merila za vrednotenje verske dejavnosti cerkve. Ampak zdaj ste orisali, ne, Dejan Pacak, torej ta teren, zaradi katerega je Jugoslavija pripravljena na izboljšanje odnosov in s cerkvijo katoliško pri sebi in konec koncev tudi z Vatikanom. Ne? Kaj so pa na drugi strani razlogi v Vatikanu, ker takrat z recimo prihodom papeža Pavla VI. Pride tudi do nekaterih sprememb v ideologiji, pogledih iz torej, strani Vatikana. Tako za spor, kot so sprava sta potrebna dva. To velja tudi za odnos med Svetim sedežem in Jugoslavijo. Oba sta se spreminjala. V Jugoslaviji se je spremenilo to, da je leta 65 padel Aleksander Ranković. To je bil njegov političen padec. Jugoslavija je stopila nekako korak stran od vse svoje pač, odbaške preteklosti. Glavno besedo državi ni več imela, je vse manj imela, udba, vse bolj pa javni politični organi. Predvsem pa se je sprostila klima v državi. Nastopilo je tako imenovano obdobje liberalizacije,
ki ta je ne vsega niti desetletje, ne. V Sloveniji, vemo, se konča z pacem Stane Takavčiča leta 1972. Ampak ravno v tistem času se odvijajo tisti ključni trenutki v odnosu med državo in cerkvijo, ki te odnose zastavijo tako, da vzdržijo do razpada skupne države. Torej, Jugoslavija se spremeni, gre na pot neke normalnosti, po drugi strani pa da tudi velike, skoraj dramatične spremembe se dogajajo v Vatikanu, na Vatikanskem griču. Papeža Pija 12., ki bi znam po svojem antikomunizmu, leta 1959 nasledil papež Janez 23. Že ta, da podporo navezovanju stikov, predvsem tipanju terena za predstavnikom Jugoslavije, no, njegov naslednik, papež Pavel VI, pa tem procesom da še dodatno spodbudo. Leta 1964 se začnejo pogajanja o normalizaciji odnosov med predstavnikom Svetega sedeža in Jugoslavije. Ampak zakaj? Kakšni so razlogi na strani Vatikana? Tako, vmes se odvija drugi Vatikanski, takrat se že tretje leto odvija drugi Vatikanski koncil, ki bi sklican leta 1962. Ta dejansko poteka v nekem v znamenju dialoga s svetom. Cerkev ne vzpostavi dialog s svetom. In del te nove odprtosti cerkve do sveta je tudi navezovanje stikov z komunističnimi režimi. Ta politika ni bila sama sebi namen. Šel je za poskus, da bi preko dialoga s temi režimi Sveti sedež krivni cerkvam omogočil nekaj več kisika za samo delovanje. Pravzaprav je Jugoslavija tedaj verskim skupnostim, tudi cerkvi, omogočala pogoje delovanja, ki so bili precej dobri, primerljivo precej boljši, kot pa tam v vzhodni Evropi, ne? Ker je politika še naprej bila izrazito ateistična, protiversko smerjena, ne? Ker so oblike pregajanja cerkve v bistvu ohranile tiste značaj poteze iz stalinske dobe. Sveti sedež je na to računal, da bo preko Jugoslavije, ki je bila do vseh socialističnih evropskih držav najbolj odprta na vzven, kazala tudi največ volje za sporazumevanje, pa tudi delovala kot samostojni akter, da bo Jugoslavija, torej svetemu sedežu, taka Jugoslavija, predstavljala neke vrste okno na vzhod, da bo sveti sedež preko uspešnega dogovarjanja z jugoslovanskimi oblastmi dokazal temu sovjetskemu prostranstvu, oblastnikom v vzhodnoevropskih prestolnicah, pa tudi sami Moskvi, da je opustil to protikomunistično ost. Da mu gre pri tem dogovarjanju z oblastmi zgolj in samo za iskanje tiste nujne svobode, ki bi svobode delovanja, ki bi tamkajšnji krajevni cerkvi omogočilo upravljanje osnovnega verskega poslanstva. Ampak v knjigi pa omenjate celo nekatere sorodnosti v geopolitičnih pogledih. Ne? To me je precej presenetilo, da kot v tistem času nekako tudi cerkev podobno Jugoslaviji želi nekako blažiti te hladnovojne napetosti, se ozira v tretji svet, kjer pač Jugoslavija svojo politiko neuvrščenih ima določen ogled. Ne? Ja, to je dobro dokumentirano. V poročilih jugoslovanskega veleposlaništva pri svetem sedežu, ki so bilo poslano v domovino, ker beremo res zanimive analize mednarodnega dogajanja, predvsem seveda te nove dinamike med svetim sedežem in Jugoslavijo. Torej, sveti sedež ta je tudi z enim očesom gledal proti navrščenim državami. Ne? Že takrat se je ta tako tretji svet, ki je politično predvsem organiziran v navrščenem gibanju, katerih ena vodilna država pa je bila Jugoslavija, videl tist prihodni prizorišče svoje prihodnosti, ne? Ker se dogaja demografska eksplozija, ker krajevne cerkve hitro rastijo, ker se gradi, ker je takrat prihodnost cerkve, ker bo cerkev tretjega tisočletja in moče celo imela svoje novo sedišče, no, ali pa vse težišče. Ampak še bolj pomembno je bilo pa ti odnosi z vzhodom, z vzhodno Evropo.
Ne? Kaj ti vlada strašno nezaupanje, v bistvu na obeh stranih. In oboji so morali, tudi cerkev no, je morala zbrati precej poguma, premagati predsodke, da je stopila nasproti predstavnikov jugoslovanskega režima. Pa to se je zgodilo. In jugoslovanski režim je bil motiviran, kar sem prepozabil omeniti, s tole mislijo. Ne. Ni šlo samo za dvigovanje ugleda, mednarodnega ugleda države, ne, ki tri postoji, da so recimo verske skupnosti, recimo, načeloma zadovoljne s svojim položajem, predvsem, da se spoštujejo temelje človekove pravice in svoboščine. Te je priznavala tudi Jugoslavija, ki je pridno podpisovala vse mogoče mednarodne pakte o človekovih pravicah, svoboščinah in navezujočih temah. Jugoslovanski režim je računal, da potem komuni ne bi uspelo vzpostaviti tega modus operandi, dovolj uspešnega načina sodelovanje s jugoslovanskimi škofi, da bo preko sodelovanja s svetnim sedežem dosegel, da bo pobuda za normalizacijo odnosov, za bolj lojalno držo voditeljev krajevne cerkve, za bolj njih, za njihov bolj konstruktivni odnos do državnih oblasti prišla iz svetega sedeža. In njihov pričakovanje so se seveda uresničila. No, sej, ravno to me zanima, da je en pacak, ne sploh, ker se počasi približuje v konc, pa bova morala tale zadnji del prepuhtovati malo hitreje. Torej, leta 1966 sprejmejo ta beograjski protokol, ne? Leta 1970 so odnosi že popolnoma na novo diplomatsko vzpostavljeni med Vatikanom in Beogradom. Kako se potem to odraža pa ja, v neki dejanskosti odnosa med cerkveno hierarhijo in državo v Jugoslaviji in konec koncev tudi vsakdanjega verskega življenja. Tako, ne bom ponavljal dejstva, ki se jih pravkar predstavili. Je pa leta 1966 res menik, skratka tudi v bistvu začne osrednji del moje knjige. Takrat se odvije ta prehod od konflikta k kompromisu. Od konflikta povojnega obdobja med cerkvijo in državo k kompromisu, ko država na nek način opusti najbolj grobe oblike represije, in cerkvi dopusti svobodo delovanja, čeprav je ta zelo osko razumljena, zamejena na področje bogoslužja ter verskega formiranja in informiranja. Cerkva po drugi strani takrat pristane na tiste ustavne in zakonodajne omejitve delovanja, na pogoje, ki jih je država v bistvu zastavila že v prvi povojni ustavi. Spodbude za to prihajajo iz tega uspešnega dogovarjanja in sodelovanja obeh držav. Res najdejo skupaj veliko točk, mir, koeksistenca, razorožitev, razvoj tretjega sveta. Tu sta Sveti sedež in Jugoslavija kot diplomatska akterka govorita enoten jezik. Ne? In tukaj se potem začne navezovati stiki. Čeprav se, kot sem že razložil, to sodelovanje ne izčrpa pri teh temah, ampak so zadej ene večje, pač je neka strategija ne, pri obeh stranih, gre le za sodelovanje pač lastnih interesov, ne toliko dobrobiti nekaj oddaljenih ljudstv ali držav. Tu pa se tako izriše razlika med Slovenijo in Hrvaško. V Sloveniji so bili cerkveni voditelji veliko bolj dozeti, dostopni za te spodbude k normalizaciji odnosov, kot pa na Hrvaškem. Zato so različne okoliščine, različne dejavniki so na to vplivali, ampak mislim, da pomemben dejavnik je bil ravno ta psihološka obremenitev zaradi očitka narodnega zdajalstva. Za tega očitka, ko se škof Rožman v izgnanstvu ni mogel braniti te obtožbe, ni mogel dati tega zgleda, ki ga je dal na škof Stepinec svojim kljubovanjem, ne, svojim preganjalcem, je cerkveno vodstvo v Sloveniji stopalo po poti dogovarjanja iz neke neenakovredne pozicije. Medtem, ko pa so na Hrvaškem, je bilo pa drugače. Tudi cerkev tam je bila, njene vrste so bile še bolj močno izpopolnjene, imela je večji družbeni vpliv in vse je tudi večjo možnost delovanja. In hrvaški škofje so recimo z velikim nezaupanjem spremljali nazavovanje stikov med Svetim sedežem Jugoslavijo in so za zgovornim molkom spremljali podpis Beograjskega protokola sporazuma o normalizaciji odnosov med Svetim sedežem Jugoslavijo. Medtem ko pa so slovenski škofje
ta dogodek pozdravili z aplauzom. Ampak vendar lepa zanimivo, ne, da na koncu, zdaj, če greva pač še 80, pa prav v Sloveniji pride do nekih primikov, morda pa prav zaradi te večje komunikacije. Ne? Tako. Ampak konec koncev, mislim, da leta 86 Jože Smole v Sloveniji pač vošči Vesel Božič, recimo. Ne? Ja. Tako je. Slovenija je v 80 letih vodi pri tem urejanju odnosov med državami in verskimi skupnostmi. Dogajajo se pomembni odmevni premiki, ne, tudi v tej radijski hiši Načkov Šuštar more vošiti Vesel Božič vernikom po valovih radija Ljubljana. Cerkvi se odprejo vrata v te dodaj nedostopne javne zavode, domove za ostarele, zapore, se bo tudi bolnišnice. Odnosi med državo in cerkvijo v Sloveniji so veljali za najbolj zgledno urejene v jugoslovanskem okviru. Tem, ko pa je ta na drugi strani Kolpe, ta odnos imel vedno neko obeležje konfliktnosti. Nekajti, predvsem Trbiški na Škofje so se Šeper, potem pa predvsem Kuharič, so se imeli z neke vrste duhovne naslednike Stepinca in so se čutili dolžni strajati v njegovih pozicijah. Ampak tudi kot vedno korektivno nastopil Sveti Sedež, ki je predvsem bilo to potrebno v primeru hrvaških škofov in prvega med enakimi med njimi, to je zagrebška nadškofa, te usmerjal v to dogovarjanje, v iskanje kompromisov, predvsem pa izgibljanje konflikta. Ne? Kajti Sveti Sedež je sopet imel to, ta globalni pogled in mu je bilo interesu, da Jugoslavija ostane tašna, kakršna je. Kajti stvari bi lahko šle, in to se je v tem izkazalo hitro na slabše. Jugoslavija je delovala kot tampon med Zahodom in Vzhodom, tudi kot varnostni tampon, predvsem pa je res dokazovala, da je možno neke vrste znosno sožitje med cerkvijo in državno oblastjo, ki se označuje za socialistično. Doktor Dejan Pacak, žal smo prišli do konca najnega pogovora. Najlepša hvala, pa povabiva poslušalce še k branju vaše knjige Od konflikta k kompromisu. Hvala, temu povabilu se pridružujem tudi jaz. Se sva načela le manjši del vsebin, ki jih ta knjiga obravnava. S tem smo prišli do konca tokratnih Glasov svetov. O odnosu med katoliško cerkvijo in državo v socialistični Jugoslaviji smo govorili z zgodovinarjem in teologom dr. Dejanom Packom. Za zvok je skrbel David Lab, oddajo, ki lahko najdete tudi na spletni strani programa Ars ali med podcasti, sem pripravila Alja Zore.